V soboto 11. maja je v telovadnici osnovne šole Branslovče potekal tretji mednarodni odbojkarski turnir veteranskih reprezentanc. Tekmovanje je organiziralo odbojkarsko društvo veteranov Slovenije, udeležile pa so se ga ekipe iz Romunije, Hrvaške, Poljske, Slovaške, Srbije, Slovenije ter prvič letos tudi iz Nemčije in Finske. Uvodoma sta zbrane nagovorila podžupanja občine Branslovče Urška Hozjan in svetovalec predsednice države dr. Vladko Šabič. Tekmovalcem sta zaželela dobrodošlico ter veliko športnih užitkov, sreče in nepozabnega druženja. Tudi letos so se ekipe pomerile v dveh starostnih kategorijah, in sicer v mlajši kategoriji nad 55 let in v starejši, kjer so igrali odbojkari stari 65 let in več. In kako je prišlo do ideje za organizacijo takšnega turnirja, ki se je, kot kaže, med udeleženci odlično prijel? Ja, mi smo skozi bili aktivni, ena kar večja skupina, potem smo pa ustvarili kontakt z Mednarodno federacijo veteranov v odbojki v Ostravi in so nas povabili v Ostravo leta 2018 in smo takrat se prvič pojavili v tej družbi, bili krasno sprejeti in smo rekli, pa to je to. V naših letih rabimo ne samo miganje, ampak tudi druženje. Treninge imamo na Gomilskem, en del ekipe pa na Gorenjskem. In vsake tog časa pa pridemo skupaj in igramo, ker imamo dva starostna razreda, igramo eden proti drugemu, kar je seveda zelo zabavno, ne? Ker rečemo, da stari pa mladi igramo, mladi so tam pod 65. V letošnji sezoni je reprezentanca dobila okrepitve. Med drugim sta se pridružila vsem dobro poznana nekdanji vremenar ter evropski komisar Andrej Velkavrh in Janez Potočnik. Očitno so treningi dobro vodeni, igralci pa polni energije in znanja, saj na turnirjih doma in po svetu dosegajo odlične rezultate. Še posebej so ponosni na dosežen rezultat konec lanskega leta. V oktobru je bilo neformalno svetovno prvenstvo na Majorki. Več kot 700 igralcev iz 24 držav in v starostni skupini nad 65 smo dobili zlato. Obe slovenski ekipi sta prikazali požrtvovalno igro, prav tako tudi vse ostale ekipe. Ponovil se je rezultat iz lanskoletnega turnirja, tako da je ekipa v mlajši skupini zasedla prvo, starejši odbojkarji slovenske veteranske reprezentance pa drugo mesto. Letošnji turnir so razširili tudi s turnirjem, ki je bil odigran na Gomilskem. Tam so se pomerile Poljakinje z ekipama iz Šempetra in Braslovč. Na koncu še končne uvrstitve turnirja veteranov. V mlajši kategoriji se od 1. do 7. mesta sledijo Slovenija, Hrvaška Internacional, Srbija, Hrvaška Zagreb, Slovaška, Poljska in Romunija. V starejši kategoriji nad 65 let pa so tekmovale štiri ekipe. Prva je bila Nemčija pred Slovenijo, Finsko in Poljsko.